Ja, kaj je, Leažek? Trenutno se pripravljamo na snemanje. Kot ponavadi nam to vzame zelo veliko časa. Probavamo opremo, na čem in kako se bo sploh stvari posnelo. Maskerka ima že naše igralce. Ne vem, no, veliko je dela. Zaenkrat smo se dobili ob 9, pripravljamo se že 2 uri in pol, nismo še nič posneli. Ampak počasi, no, bomo šli v roku pol ure, bomo zihar šli na lokacijo pa začeli snemati. Tako da upamo, da bo pol vse teklo normalno. Čak, da se jaz strelim na koncu. Snemamo prvo izjavo. Dela to, ne? Ja, delaš. Prva izjava. Čuj, to ne, dejansko ne gre, ne? To je še laser, ma. Ne, spodi imaš. Ne, ne, ne. Oh my god. I was expecting you, Mr. Bond. Ja, čakamo Niko, ne, in tak, tako polično. Zdaj sem namazala glavno igralko. Izgleda čudovito, prosim, posnami. Prosim, posnami. Neko žodo po Facebooku, ne? Zaradi akcije bo sem naredila bolj dramatičen make-up, zaradi tega, ker se mora fajn videti. V bistvu gre za smokey eyes, s črno in vijolično in potem nekaj eyelinerja. Testiramo flycam, Simon teče za Alexom, stvar trenutno bolj tako uspeva. Simona, roka boli, prosim. Simon, kaj te roka boli? Že zdala, tole. Prvo kak imamo tečeno, poskus. Ne, tu dol, tu. Jo, pa res imaš. Pa res je zatečeno. Izda. Delamo za, kako še imajo film, za promocijski film za medijski dan. Simon je naš lepotec. Ja, mislim, da smo našli pravo avtobusno postajo, ampak ravno kar je zasedena. Mi tle snemamo, spite. Ajde, rabimo statista, bomo vprašali. Bomo vprašali. Gremo. Gremo. Kam gremo? Tu imam je avtobusko našli, pisko matno. Ja, pustal kamero, ajde. Dajmo, dajmo, op, op, op. Total, kak stojijo. Potem pisanje SMS-ov pa delamo nič eno. A kamera, prvič. Jaz bom trenutno zelo statistiram, statistam, statist sem. Ok. Daj, snima, daj ti. Piše SMS. Tak, Ana, pa pogleda, pa ti nema. Ok, kot. Tanga! Ej, tamo, Roman. Si v kadru! Ja, si! Ajde, gremo! Tec! En uro že snemamo kader, ki traja 20 sekund. Mislim, da smo ful hitri. Telefon ti prekine, ti se boš čudila, ampak ne šla te teč. Tak, prekine ti. To je tisto, ko mi reče teci, ne? Ja, ja. Ja, jaz se začudim. Ja, pa pogledaj, sem ful. Zdaj, ali bo promet moteč? Upamo, da ne. Let's find out. Ej, ful je vroče in zdaj, ko se človek na začetku obleče v nekaj, mora biti na celem filmu v istem, ne? In posneli smo samo dva kadra, v 2 urah. To je slabo, ne? Čakamo avtobus, ki se ne premakne. In zdaj bo naša asistentka šla vprašati avtobusarja, če se bomo. A te ga moti avtobus? Ne, ne vrej sem. Fakt, boš drugič premis potrebno, da ti neko na avtobusu postaje. Definitivno. E, avtobus gre se, gremo. Pšš, žira! Ne, stisni ti ran. Anton rekel. Ok, super. Kamera! Zvok! Kolikih odstotkih do našega snemanja so trenutno? Lahko ti pokažem. Tretjina? Tretjina. Se to ne vem če. Zaenkrat gre v redu. Ampak ne bom nič trdil. Koliko je pomembno, da je našega snemanja in gleda se? Če se ne dal napisati. Ja, jaz moram reči, da sem snemalec zvoka že 4 take in da je zdaj bil zvok posnet. Ne vem, če je dejansko dober, ampak posnet je bil.
Zelo se sliši gospodični v ozadju, niti ne toliko glavnih igralcev. Vene oče je bilo bolj zaželjene v času, zvete dekleta ne žene. Osebno sem zelo... Tišina. Si zadovoljen s svojo vlogo? Zelo. Čeprav me sem leva noga, da sem bili. Tukaj skozi slonim na levi nogi. Osebno sem zelo zadovoljen z zvokom korakov, ko gre glavna igralka stran in se res dobro sliši. Mislim, da bo to tist, kar bo naredil to sceno. No. Slonim na avtobusni postaji in čakam na avtobus in si lep. Ja, čeprav skrbi me za Simona, me skrbi, ker pač moja lepota pač privlači več pogledov, verjetno pa njegova. Prav, sem Simon. Čeprav tega ne bo noben opazil, ampak lepota zvoka je v tem, da ga noben ne opazi. Drugače pa lep pozdrav iz dokaj oblačnega Maribora, pod Kalvarijo nekje, ob Vrbanskem platoju. Najlepša hvala in zdaj bo Ajda prevzela. Lep večer. Dobili smo se ob 9 v Razum Spacu. Tam bili 3 ure, se pripravljali, ono, 3.20 vse. Potem smo prišli sem na to prelesno lokacijo. Snemamo na avtobusni postaji ene ceste, ki smo mislili, da ni prometna, ampak je v bistvu zelo prometna. Če pogledamo uro, verjetno vas to kar zanima. Ene 4 ure snemamo. Posneli smo samo dogajanje na avtobusni postaji, ki je ena tretjina prve epizode. Naš Kleven režiser se zelo trudi, malo je živčen. Ampak nekak nam gre, no. Počasi, ampak... Veliko imamo težav z zvokom, ker je veliko avto, no. Danes smo imeli plan posneti mrzkej, ampak zgleda, da bomo samo avtobusno postajo posneli. Da drugega ne bo šlo žal. Shit happen.